vi gledate MKCTV in z vami sta Jana in Gobo. Dobar večer. Dobar večer. Včeraj je imel Oli na Metelkovi s prijatelje en žor. Zdaj si bomo pogledali. Ni bil žor, bil je spektakel. On je v bistvu predelal Cankarjevega Martina Kavčurja ali pa Idealista, bolj poznamo to, pač po svoje, ne. Pa bomo mi tole pogledali prvo, ne. Prvo si po Oli. Ja, dok se vidijo noge, jaz si skrijem roge. Na tem studijskem stolčku in tle v studiju se zadnje čase skrajne slabo počutim. Manjka mi akcije, seveda ne delamo po terenu že dolgo neč. Daj, le v klub, uboga gmajna je končno udarila z glavo od zid. Najbrž na veliko zadovoljstvo 37,2% tistih ljudi, ki me seveda ne upoštevajo. Danes pa vam bomo pokazali to, kar bo mogoče, nad čemer se bojo pa zgražali visoko intelektualni ljudje. Včeraj, 16. septembra, smo v Ljubljani mednarodna artistična skupina, tokrat, ker so nam dva danca pomagala, ki smo se tako svobodno poimenovali Proza za med, kar pomeni progresivna zadruga za mednarodnost, smo uprizorili predstavo, ki je naslov Idealista, smo ji mi dali. Avtor je seveda Ivanka Encar in glavno vlogo pa igra Martinka Čur. Seveda smo mi to naredili tako svobodno oziroma prosto po Cankarju, bi temu rekel. Izvleček 2-3-4-minutni iz tega vam bomo pokazali recimo od tega trenutka naprej zdaj. Spet iz noge ne delamo kroge. Za kakšne informacije koncertne baje danes, se pravi, danes je sobota, kdor bo gledal ponovitev, to ne bo več ok. Danes baje v Črnomlju koncert, jaz sem slišal tudi, kdo nastopa, samo to je spet vse baje. Informacija, ki je zakrožila po novem mestu med mladino, se pravi, najbrž
eni Zagrebčani v Črnomlju danes koncert, če ne bo, ne me ubit, ker ne vem. In tako za danes, za konc sem tudi pripravil eno rimo, samo hitro se jo moram spomniti. Aha, včeraj zvečer me je obiskal Zdenko, on zdaj poje, Oli je kretenko. Ok, včeraj, ne? Včeraj je imel pa v zavarovanem Cetilija naš prijatelj Borut Peterlin, fotograf, prodajeno razstavo. Tam sta bila goč po sebo, pravite, da je bilo redo, iz tega sicer še nisem videl, pa bomo tole zdaj na hitro pogledali, ne? Živjo, danes je petek in mi se nahajamo v avli zavarovalnice Tilija in sicer zato, ker je danes ob 19. uri se je začela danes prodajna razstava fotografa Boruta Peterlina. Nekaj več o tej razstavi nam bo on povedal sam. Pozdravljeni. Ja, naredil sem eno razstavo, ne, kakor sem obljubil. To je v bistvu razstava predstavlja dela, kar sem do zdaj delal, ne. Od začetka, ta prva fotografija, pa do recimo konca oziroma do zadnjih fotografij, katere sem naredil zdaj v zadnjih dnevi. Pač v njej sem hotel sem pokazati dela, kar sem do zdaj delal in potem končno na faks, ko se bo to kvadrirala kvaliteta oziroma dela, ne, v glavnem. Okay, ne, se povej nam, kaj je namen tele razstave? Namen razstave je, da pokažem ljudem, kaj sem delal do zdaj oziroma sponzorjem, kateri so vložili denar vame, kaj sem naredil do zdaj, ne, pač na hitro bom povedal sponzorje, ne, Krka, tovarna zdravil, Adriatic, Tilija, katere tudi se zahvaljujem, ker je dala te prostore in mi pokrila stroške za razstave, Gabit, Megales za Veršek, pa izvršni svet občine Novo mesto, ne, mi je bo tudi pomagal pri šolenju, ne, mislim, ker vsaka pomoč mi je zelo, zelo potrebna, ne. Kako si pa zadovoljen z današnjim obiskom? Ja, zelo, zelo sem zadovoljen, ne, nisem pričakoval, da bo tok, ne, ter vabil sem ful naredil, ne, tok da, ampak
sem zelo zadovoljen. Sem pa še bolj kot z obiskom sem zadovoljen z, kako bi rekel, z občutki ljudi, kateri so vsi pozitivno reagirali. Tema je denar, ne? Si že kakšno prodal danes? Ja, sem, hvala Bogu, sem prodal, ne? Tako da hvala kupcem, ne? Super, ok. Jaz ti želim, da boš uspešno doštudiral, ne? In upam, da tudi ti meni. Tjače! Ok. Živa, še zadnji rok. Jo, čaki, ne teče. Tukaj. Ja. Tu je to, ne? Ne, to je faca ljudi. Knote. Pazi, teče. Živa, še zadnji rok in šel v starem studiju, mi se namreč celimo v Trnovega. Mene kar tako dale. Nostalgija po starih dobrih časih. Dajmo en meren komad. Tako, zdaj je na vrst nagradna igra naše trgovine Lere. Prejšnji teden sem dal vprašanje, naštejte tri slovenske kletvice, ne? Ampak v teh kletvicah niste bili kaj preveč originalni. Spet se je tisto pojavilo jebem ti pa take stvari, ko kaže, tako prmej duš, sto hudič, no te so kar dobre. Upasi mater, ta ni ne vem kako dober, jebem ti, sranje pa tako. Pol krščen matič, no to je bolj slovensko, ja. Pa za prmej dunaj, ne vem. Dobro, pa daj že življenje. Okej, okay. Gremo na žrebanju, tako Jana mi je pomagala žrebat. Nagrade so pa 2 CD-ja, pa 2 značke. Tu ste že prejšnji teden videli, zato ne bom še enkrat kazal. Da je Jana Žrebek, prva nagrada. Prva nagrada. Prva nagrada je Ambrožič Marjan iz Suharja. Dobiš tale CD. Druga nagrada je Kuzun Miloš iz Novega mesta. Dobiš tale CD. In še to tretjo. Tretja nagrada pa je Komizel Janja iz Šmareških Toplic. Janja, tele dve značke so tvoje. Tako, za naslednji teden imamo pa spet tri nagrade. Tako, ena nagrada sta tele dve značke od skupine Megadeth. Si tu vzumeril koga? Ja, ja, okej, okay, v redu je. Super. Okej, okay, potem skupina Big Mountain, Unity CD, Baby, I Love You Away. Ena dobro štikljc na tem CD-ju. Na, vem, če je to dobro. Ta tretji, zate sigurno ne, pa ta tretji CD, DOA, Core zadeva. Tako. Odlično, pravo. To je res odlično. Fanti, pišite za ta CD, to je dober CD. Bomo dali. Tako, nagradno vprašanje pa je, naštejte mi, do naslednjega tedna mi naštejte tri različne kitare po namenu. Sprav, ne mi pisati firme, kitar, ampak po namenu kitare, ok? Čau. Yeah.